Prva skladba je imela naslov Dvojka makedonska, ki smo jo že prvič zaigrali leta 2016 na Lentu takrat. Druga skladba je bila nova z naslovom Number of Circles. Zadnja skladba je nastala leta 2006, naslov skladbe K-Secret. Prijem pa nadaljujemo, samo najprej predstavim gospoda solista na trobenti danes. Po mojem mnenju, pač še vedno trdno verjamem, najboljši trobentač v Sloveniji, kar se jazza tiče, za mene. Fantastični skladatelj, gospod Igor Matković. Na harmoniki zraven njega, tak ful faca že, mariborska, ne? Pa ful fantastičen človek, super harmonikaš, gospod Daniel Marinič. Pa še zadnja dva profesionalca v tem projektu. Mislim, profesionalca to pomeni, da ljudje, ki se ukvarjajo, da živijo od glasbe, ne? na tokalih, pač, tako kot je Mojca rekla že, pač legenda verjetno, mislim, ne verjetno, ja, legenda, ne. Megatip, že oktobra je bil z nami, ko smo igrali v Narodnem domu s Howard Levijem, odlični gospod Miro Mureškić. Na bobnih pa prav tako od vsega začetka že zraven. Od leta 2016 na vseh vajah prisoten. Zaradi tega poseben aplavz dobi. Fantastičen bobnar v številnih zasedbah. Drži stvar skupaj gospod Denis Jančić. Naslov naslednje skladbe pa je Temna cesta, oziroma Dark Road.